Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. No, če ste z mislimi že v tistih toplih, čudovitih dneh, ki prihajajo, ne vam dam en namik, ne, en tak dober namik za premik. In sicer še vedno izbiramo vaše prijave in še nekaj mest je torej prostih za počitnice, ki se bodo odvile na Ižu. Tam so posebne energije in tudi poseben program smo vam pripravili. Gre za 7 dni namenjenih, posebej za regeneracijo telesa in pa duha. Če boste poklicali našo telefonsko številko 026200230, si boste lahko naročili tudi program, tako da ga dobite domov, preverite, pogledate in se potem tudi sami odločite, če je to tisto, kar bi vas morda zanimalo. Sicer pa moram reči, da že kar nekaj časa razmišljam, berem, se posvečam zvoku. Ampak zanimivo, bolj, ko grem globje, več kot preberem, več kot doživim, bolj me to navdušuje, hkrati pa sem začudena, zakaj nič takega konkretnega v zvoku pravzaprav ne poznamo. O tem bomo govorili danes, zato sem v svojo družbo povabila, lahko bi rekla, kar dva tašna varoha zvoka pri nas v Sloveniji. Dušan je v naši družbi in pa Birman, lepo pozdravljena, dobrodošla. Za začetek vprašanje, ali je zvok samo tisto, kar slišimo? Se pravi, slišimo nek pok ali neko skladbo. A je to vse? Se tam zvok konča? Dobro vprašanje, ki ga lahko raztegnemo na nekaj 100 strani odgovora. Torej, zvok je vse. V bistvu zvok je v vsakem atomu. Torej, zvok vpliva na obstoj atoma, vpliva na raven, torej molekularno strukturo, se pravi na sam naklon. In če smo tukaj, da je zvok v samem atomu, smo spet nazaj, da je zvok vse posod in da zvok v bistvu tvori obstoj univerzuma, kajti zvok je v bistvu tisto, kar je nevidno in je tisto, kar je zelo pronicljivo. Birman, ti uporabljaš zvok kot terapevtsko orodje. Kam sega zgodovina tega? To ni neka nova stvar, nek nov trend, neka zadnja modna muha, recimo. Zvok je, gleda to, je, ko jaz igram iz skleda več kot 8 let. Prednji to, jaz bi želel povedati, je, odkot sem prihajal. Jaz sem prvi začel meditacijo delati, preko meditacije prišel v skledami in začel igrati. Izgleda, gleda tako, no, eno navadno posoda, ampak kdaj mi začnemo igrati ta posoda, je zelo zanimivo. Izvok, gleda to, jaz tako povedam, izvok je eno občutek. Tako mi čutimo Boga, izvok sensitivno, tako mi čutimo iz izgledami, ne. Pa tudi je izvok, ni samo tibetansko izgleda, ni samo da izvok, da eno vibracija tudi. Torej, 432 hercov je tista naravna frekvenca, v kateri so ustvarjali. Ampak jo je nekako zamenjala frekvenca, se pravi 440. Zakaj je prišlo do tega oziroma kaj to pomeni za nas? Ja, kako je prišlo do tega, je pač zanimivo. Mislim, da sta imela za Baha, vem, da je bil tisti, ki je vztrajal na 440, ta drugi, mislim, da je bil Vivaldi, če se namotim, ki je vztrajal na 432. Bil je speljan en cel kongres, tak na eni evropski ravni. Potem so se vseeno odločili, da ostane na 440. Je pa zanimivo, v bistvu, ko pregledamo, zanimivo je glasbo gledati v bistvu iz ravni geometrije. Kajti vsi vemo, da vse skupaj se začne v nekih proporcijih v geometriji, ki jo opazujemo že v naravi, torej prek samih likov, kot so list, kot je steblo, kot je obraz, kot je oko, kot je sklep, kot sta dva povezana sklepa, ki tvorita prst in tako naprej. Tako da v bistvu ta 432 herca, se pravi 432 nihaja v sekundi, torej, če imamo struno,
recimo struna 4-3-2 naj bi bila dolga, pa po moje to je enih 80-90 cm, spet je odvisna njena debelina, če si predstavljam, če smo kdaj kitaro držali v rokah, so različnih debelin strune, potem so različno tudi našponane, ampak nekako, če bi imeli en enostaven kabel, ne vem, tudi električen, lahko en tanek, pa ga raztegnemo, pa prijemo na enih 80-90 cm, ga določeno zašponamo in vidimo, koliko krat zaniha in v bistvu proizvede ta torej, ton. Kot otroci smo imeli telefončke, torej konzervo na eni strani, pa vmes kabel oziroma žico, bakreno, pa na drugi strani spet še drugo konzervo in smo imeli en tak domač telefon. Tako da v bistvu, če mi pomagaš razviti temo naprej, smo pri temu, da 4-3-2 ima en tak naraven puls, ki je kozmično povezan. Torej, če gremo do pi števila, lepše se z njim znajde. Imamo 1.618, ki se vleče spet v neskončnost. In ko damo geometrijske like skupaj in ko pogledamo, kako so si skladni in že samo oko, kako naravno zaznava določen zvok in določeno geometrijo, opazimo, da je razlika, čeprav je med njima samo 8 nihajev v sekundi. Zanimivo. Birman, ti včasih ljudi ne, položiš v posodo, ne, oziroma gredo kar sami, potem pa začneš z igranjem. Ja. In tudi moja prva izkušnja s tem, ki je bila, ogromno stvari si mi lahko povedal na podlagi tega. Se pravi, bi lahko rekel, da zvok na nek način komunicira s tabo, oziroma tako. Da ga znaš prebrati? Tako, ja. To hotel povedati je, Dusan Elih povedal bolj tehnični gleda to, ne, Jaz hočem povezati naši kulturami, kako način, a mogoče pri nas je ni tako tehnični gledajo, ampak izvok je zelo pomembno, iz temlja do doma. Jaz zelo spomnim, kaj moj babi rekla to izvok, koliko pomembno. Ker je, jaz verujem, mi imamo vedno dva del teleso, vsako človek. Eno je spiritualno, eno je fizično. To je, veliko ljudi eno verujejo, drugo ne verujejo. Ampak je, to je prav, vedno to prav. Ne? Pa izvok, kdaj jaz igram izvok, tak fajn, hvala Bogu, je Bog, je izvok mene to povedal. Če recimo, slučajno, če energija je slaba, je tako jaz čutim svojega del teleso, različni del teleso začel tako krčiti, ne? Potem pa jaz takoj čutim, aha, izdalje ta ljudi imajo ta problem. Drugače, izvok je drugačen način, isto izgleda, če jaz igram, različni energija in različni izvok prihaja. Potem takrat jaz razumem, aha, izdalje nikaj ni v redu. Potem zasnet, vedno jaz porošil, jaz sem normalno človek. Ne? Takrat pa izvok, ta način jaz komuniciram. Daj sem igral iz skleda, ampak ni poje. Skleda pravzaprav pride vibracija. In ta vibracija gre v teleso. In kdaj mi začnemo igrati v teleso, mi točno takrat čutimo, če ljudi imajo kakšna težava. Mogoče sam jaz čutim, ne vem, jaz čutim ta izvok, gre noter v teleso. In takrat jaz razumem, je ta človek, je ta del teleso rabil moč. Kar pomeni, da zvok gre v jedro tega problema tako. In dejansko prečisti oziroma reprogramira. Tako. Nekje sem prebrala, da pravzaprav vsi v zgodovini, neki taki voditelji, vodje, ki so bili, da so imeli ljudi, ki so igrali gonge in vse podobne zadeve, da so bili pravzaprav ti zvočni terapevti, umetniki, če lahko tako rečem, da so bili kot nek del ekipe, da so se na podlagi tega potem tudi odločali, kakšen korak recimo naprej in vse te zadeve. Danes se to mečkano zgubilo. Recimo že v zgodnji Kitajski, pa tudi potem v srednji, ko je bilo vse lepo še v razporejeno po kraljestvi in se je vedelo, kateri provinci, kdo vlada, so imeli kralja svoje odposlanike, tako kot imamo recimo mi sedaj davčno upravo, pa računovodske servise in tako naprej, ki nas nekako koregirajo, po katerih notah naj bi delali, po pravilih.
Tako so imeli posebne odposlance, ki so hodili, v bistvu je bila to skupina ni treh ali štirih mož, in so hodili po vaseh in po mestih in so poslušali, kako se glasba igra v gostilnah, na ulici in tako naprej. In oni so bili v bistvu tisti, ki so skrbeli, da je imel narod uglašena glasbila. Uglašena glasbila in vse nekako vsaka stvar, ki bo danes povedali, sestavlja en kolaž in mogoče si bo gledalci pa skupaj ustvarili nekaj ali pa bo rabili novo odajo in tako naprej. Glavnem pa fora je v tem, da tudi naš dih je en ritem. In tukaj se že pojavlja prvi zvok, ki je v bistvu nek so in je ham in je zdih. Potem ima srce, ima svoj ritem, ki vpliva na kompletno ožilje, na limfovod in tako naprej. V bistvu ugotovimo, da nekako optimalen in srednji raven zgornjega in spodnjega pritiska je, pa rečemo nekaj 120-80, ki ugotovimo, da v geometriji zlatega reza, oziroma spet smo nazaj pri Pitagori, Fijevem številu, pri struni in tako naprej, do pH razmerja in tako naprej. In v bistvu potem, ko pogledamo te utripe, 432 je en velik utrip, 440 je samo za 7 višji, ampak na eni ravni, kot na enem organizmu, eni organizaciji, kot je avtomobilski motor, vsi vemo, kaj pomeni, ko motor za 7 nihajev pade iz takta in recimo bati začnejo v cilindru drugače delati. Ja, motor začne kar žvenkatati in ga peljemo kmalu na servis. Če smo zdaj pri temu, oziroma če smo zdaj sprejeli povsem dejstvo, da je zvok tisti, ki lahko tudi programira, zato smo se tudi odločili, ker smo delali ritualske sveče, da je pravzaprav Gaja Klas pospremila celotno proizvodno in vse ostale stvari, pa tam, kjer je plus, je tudi minus, oziroma kjer je pozitiva, je tudi negativa. Mnogo vprašanj se je pojavilo na našem spletu zvonovi cerkva. Gre za nek zven, ki je torej pozitiven, deluje pozitivno na nas, ali lahko tukaj dejansko pride tudi do kakšne manipulacije? Je lahko to tudi, ampak je vedno, jaz recim, ne, koliko ljudi verujejo. Verovanja to gre. Večinoma to gre verovanja in kdaj ljudi verujejo in umirijo za sebe. Kdaj ljudi umirijo, takrat točno dobijo, kaj oni želijo. Drugač pa to ne gre. Mi vse enkrat povedam, mi smo človek. Mi vsi človek. Mi dobimo energijo in poskušamo pomagati. Mi poskušamo pomagati, ampak ne moremo delati mirakol. To ljudi... Se pravi, čudežov ni kot tak. Ja, nobenega ne sme povedati, to ne sme razmišljati tako arogantni ali karkoli. Mi, človek, vsi terapevti, sam mi pomagamo. Mi nikoli ne moremo sestaviti en del, čist nobo pokrijemo tako, naredimo tako roko, damo in čist izdalje jutri bo ustal ta človek ali pa ta bolečin. Ampak mi, človek je sam, kak se reče, preko nas mogoče mi pomagamo. Pretvornik. Tako, tako. Dobro. Dušan, se lahko zgodi ta negativna manipulacija tudi čez zvok v smislu programiranja? Pa se je en tak primer, je, ko se zgodi pok, pa recimo steklo poči, to je en tak čist vsakdanji primer. Ko se zgodi torej disonanca, torej neka dva pojma sta disonance in resonance, se pravi, ko se dva zaljubita, ko njuno v bistvu srce in v bistvu njuna skupna telesna vibracija se nekako ujema. Mogoče ima en ton, drug ima drug ton, ampak njihova fina nihajno se pravi oktavno, oktavni princip gre pa skupaj in kot si prej omenila zvonove, pač različne religije in tako naprej. V cerkvi se še vedno orgel in raznih čantov, kot so gregorijanski in tako naprej, ne igra z povezavami, kot so CGF. Ja, te tri toni se igrajo, ampak se ne igrajo v relacijah. To pomeni, nekomu damo suh riž, pa mu zdravim damo nekega olčka, ne vem katerega, pa mu zdravim damo še sol. Pa smo dali tri note. Riž, olje, sol. In to je čist druga jed, kot pa če nekdo je samo sol
ali pa samo olje, ali pa sam riž. In v bistvu gre se za to harmonijo, torej in glasba dela čuda. Jaz verjamem, da, da se da z zvokom narediti čez noč, rečemo temu v popularnem jeziku, shift, globalni shift, kajti zvok je vse, zvok je svet in ja, naprej. Oče instrumentov ali pa mati vseh instrumentov, katerega bi lahko tukaj izpostavili? Jaz bi lahko kratko postavil tole himalajsko posodo. Tudi malo razložim, zakaj je to zelo pomembno, ker je nasi kultura, a tudi mi vsi vemo, nasi del telesa je narejeno pet element. To je toliko mene, kak srce, potegno. Moj dedi je skozi to govoril, kdaj sem bil otrok. Jaz sem večinoma ta del, res je veliko, veliko od moj dedi sem učil. Ampak to je zanimivo del, kdaj sem začel to igrati in čustveno čutimo in več meditacija, prej sem rekel, ne, kdaj mi znamo umiriti, takrat dobimo točno, kaj mi želimo. Ne? Pa izbog tako pride, je ta izgleda prvi del. Ta izgleda je narejeno sedem različnih material je zelo pomembno material za teleso. Mi izdajle pa, jaz bi tako povedal, ne, veliko ženski uporabi uhane, veržice, ogrlice za pesnice, pa prštan, tako naprej. Pa eno material je zelo fajn, to gre, čutijo pozitivno, drugo material pa niti ne vem, par ur dajo, potem pa dobijo alergija. To vedno hočem povedati, ker je ljudi niti cenijo, niti razmišljajo. Če vzamem to, gleda. To je res zelo glovino, zdaj grem, to je mogoče zelo težko razumeti, je Bog je dal vse možnost. Pa isto čas je dal tudi težko izbirati. Zaradi tega mi vedno recimo, mi imamo tretje oho vsi ljudi ni zna uporabiti, ampak dva oho lahko upravijo. In celo življenje pogledajo ta dva oho in izgubijo čas tukaj. Izgleda tako, na, sedem različni material samo mi držimo, je veliko negativno energija, mi lahko damo v izgleda. To je eno material. Zakaj mi vzamemo prstan? Zakaj mi vzamemo različni, kako se reče? Nakit. Verižica. To je zelo pomembno, ne? Izgleda, ni pač udarimo, tako otroci udarijo. Zelo nežno udarimo. Izgleda, isto izgleda, prej sem povedal, je različni pojejo. Gleda različni energijami. In tudi kakšna čustveno izdajle. Jaz sem izdaj jezen ali sprošeno. Tako mi čutimo. Malo poskusam, kako to gre izdaj. Upam, da tole občutite oziroma, da doživljate tudi vi pred vašimi televizijskimi ekrani. Najlepša hvala za tale pogovor, vsekakor ga bo treba še enkrat nadaljevati pred kamerami, za kamerami, kakorkoli pa že. In spoštovani gledalci in gledalke, upam, da se tudi sami malce okopate v zvoku. Predvsem pa tisti zvoki narave ne vas razvajajo. Govorimo o ptičkih, o slapovih, o dežju na vse zadnje, karkoli pa že. Najlepša hvala Birman in Dušan, pa še kaj zanimivega najdete na 3K2V, klepetobkavi.si.